Bil je med nami mož, kot zrno klen in zdrav. Ta, kakor knjige mi, ljudi je brati znal. Torej, absolutno sem prepričana, da Janez Evangelist Krek še danes silno aktualen. Krek je dejansko živel med ljudmi. On je bil človek, ki je dejansko videl svoje uresničenje v tem, da živi za druge. Krek je bil zamočana osebnost, to lahko vemo. To je imel to neko ljubezen, to je že skoraj da nekaj mističnega, nekaj on imel v sebi do slovenskega naroda. Reševati slovenskega človeka pred izginotjem. Za izboljšanje sistema, tukaj in sedaj. On ni bil zagovornik liberalizma, niti zagovornik dela kot tistega, ampak zagovornik osebe. Dr. Krek in dr. Šuštaršič nista začela s politiko, ampak sta začela s civilno družbo in z gospodarstvom. Kako naj reven kmet, ki nima kaj v usta dati, razmišlja o Bogu? Je nemogoče. Prav Krek tisti, ki je utiral v tem pogledu nova pota v družbi in seveda tudi v cerkvi.